V koalicijski pogodbi zagotovo manjka vse tisto, pri katerem ni koalicija našla skupnega jezika. To so pravzaprav vse te ključne stvari, ki so povezane z nadaljnimi potrebnimi koraki, ki jih morala vlada in koalicija sprejemati. Edina rdeča nit te koalicijske pogodbe pa je po mojem mnenju novo zadolževanje. Kajti, če ne bomo naredili nič na ukrepih, če ne bomo naredili nič na varčevanju, na zmanjševanju stroškov državne uprave, iz tega sledi samo novo prekomerno zadolževanje. Kakšno prihodnost napovedujete vladi in seveda tudi Sloveniji z to pogodbo? No, razmere v Sloveniji se zagotovo ne bodo izboljševale. Vlada glede na to, kako delujejo, lahko drži pa cel mandat. Ne? In to pomeni, da se bodo te slabe razmere pravzaprav vlekle še praktično do izteka tega mandata, še praktično dve leti. Razmere v Sloveniji bodo, če bodo volitve redne, ne, izredno slabe. Za tistega, ki bo dobil takrat mandat na volitvah za sestavo vlade in za vodenje države.